Hvaležni medved. Na robu gozda pod gorami sta si žena in mož sezidala ljubko hišico in kmalu povila sinka. Nekega dne je oče dejal: "V gozd pojdem, da nasekam drv za zimo." Mati mu je odvrnila: "Medtem bom zašila toplo odejico za sinka." In res, oče je odšel v gozd, mati pa je pripravila košaro s šivanjem in sedla v senčni hlad košate lipe. Pozibavala je dete v zibelki in pela: "Aja tutaja, sinek zaspi, sonce na nebu za tebe di. Aja tutaja, sinek že spi, toplo odejico to noč dobi." Ni bilo dolgo, ko je nekaj zašelestelo in iz gozda je prilomastil medved. Mati se je silno prestrašila, brž pograbila dete iz zibelka in ga privila k sebi. Medved se je materi približal in ji pomolil svojo taco. Žena je opazila velik črn trn, ki se mu je zaril prav v sredino šape. Kosmatinec se ji je zasmilil. Dete je položila nazaj v zibelko, vzela šivanko in 1, 2, 3 izdrla trn iz medvedove šape. Medved je zabrundal: "Meni nič, tebi nič," pograbil zibelko, da je mati zadnji hip dvignila dete v svoj objem, ter jo z zibelko odkuril nazaj v gozd. Mater je to užalostilo, pa taka hvaležnost, si je mrmrala in v svojem naročju pozibavala sinka, ki je zdaj ostal brez zibelke. A glej, ob sončnem zahodu se je medved vrnil in v svojem naročju prinesel zibelko polno sladkih hrušk. Presenečena mati kar verjeti ni mogla in tudi oče, ki se je že vrnil sečnje, se je čudil. Veselo ozimnice je mati sinkom v naročju zaplesala, oče pa je zagrizel v sladko hruško.